Radio Slovenija in Zrcalo dneva. Ura je 22. Dobar večer, želim Katja Kotnik. Predsednica republike Nataša Pirc-Musar je v poslanici ob današnjem prazniku, dnevu Rudolfa Maistra, spomnila na njegovo preudarnost in pogum v obdobju oblikovanja novih državnih in političnih razmerij. Podarila je, da je Maister z vizijo enotne in ozemeljsko celovite države trajno zaznamoval obstoj našega naroda. Prepričana je, da Maister tudi danes velja za izjemnega in navdihujočega človeka. Zato želim ob državnem prazniku poudariti neizmerno širino in večplastnost njegove osebnosti. Njegova misel, umetniški izraz, narodna zavest in voditeljstvo so ljudem v času teme in negotovosti prinašali upanje. Upanje v pravičnejši in stabilnejši svet mirnega sobivanja narodov. Svet, v katerem vsak narod sam odloča o svoji usodi. Slovenija v Izraelu od začetka vojne v Gazi ni kupila orožja, streliva ali druge vojaške opreme, je sporočilo obrambno ministrstvo. Po njihovih navedbah vlada prav tako ni izdala dovoljenja za izvoz omenjenega blaga v Izrael. Gre za odziv na poročanje časnika Delo, da naj bi vlada nameravala kupiti za več kot 30 milijonov evrov izraelskega orožja. Glede navet po nakupu izraelskih raketnih sistemov Spike so na ministrstvu pojasnili, da so v letih 2022 in 2023 nakup opravili prek NATO-ve agencije za nabave. V Levici so prepričani, da poskuša ministrstvo demantirati poziv k prenehanju nabave izraelskega orožja z argumentom, da gre za nakup orožja v Nemčiji. Na podnebni konferenci Združenih narodov v Bakuju so pogajalci tudi v podaljšku pogajanj še vedno brez preboja glede dogovora o finančni pomoči državam v razvoju. Kljub temu je azerbajdžansko predsedstvo delegate zbralo na zaključni plenarni seji. Na njej so potrdili predvsem manj pomembne dokumente, kjer nasprotovanja držav ni. Prav zdaj pa so končali prekinitev in nadaljujejo s potrjevanjem preostalih ključnih odločitev. Predsedujoči konferenci Muhtar Babajev. Vem, da nihče od nas ne želi zapustiti Bakuja brez dobrega rezultata glede našega ključnega cilja. Oči sveta so uprte v nas, vendar čas ni na naši strani. Prosim vas, da okrepite medsebojno sodelovanje ter premostite preostale razlike. Države v razvoju so včeraj zavrnile ponudbo bogatih držav o finančni pomoči v znesku 250 milijard dolarjev na leto. Zdaj naj bi bil na mizi nov predlog vreden 300 milijard. V silovitem zračnem napadu izraelske vojske v središču Bejruta je bilo po najnovejših podatkih ubitih 20 ljudi, še 13 pa v napadih severovzhodno od libanonske prestolnice. Izraelska vojska napade nadaljuje tudi v Gazi, kjer je bilo v minulih dveh dneh ubitih več kot 120 ljudi, več kot 200 pa je bilo ranjenih. Gibanje Hamas je med tem sporočilo, da je bila v izraelskem bombardiranju na severu enklave ubita ena izmed izraelskih talk. Nocoj se je sklenil 35. filmski festival LIF. Dobitnik vodomca je Mađar Balan Simler, režiser filma Črna pika. Film ponuja razmisleko, kot poudarja režiser, za starelem mađarskem šolskem sistemu. Prek zgodbe pa nastavlja tudi ogledalo mađarski družbi širše. Nagrado občinstva je prejel film Manas, prvenec brazilske režiserke Marianne Brenant, nagrado Fipresci pa april režiserke Deje Kulumbegašvili. Sledi še pregled športnega dogajanja z zimskimi športi v ospredju. Dogajanje bo strnil Jure Jeroman, jaz pa vam želim mirno noč. Nizozemci v finalu z Italijani, Belgija pred prvim zmagoslavjem v Reliju. Najprej pa smučarski skoki, Nika Prevc je v Lillehammerju suvereno zmagala na prvi posamični tekmi svetovnega pokala v novi sezoni, šesti je bil Anže Lanišek, zmagal pa je Nemec Pius Paške. Podrobneje Luka Dolar.
34-letni Nemec Pius Paške je lani prišel do premierne zmage med elito, danes se veseli druge, potem ko je v finalu prikazal najboljši skok na tekmi dolg 138 metrov in pol in je z šestega mesta skočil na sam vrh do rumene majice. Za njim so se zvrstili štiri Avstrijci: Daniel Čofenik, 22-letni Maximilian Ortner iz Beljaka, četrti je bil Štefan Kraft, vodilni po prvi seriji, peti Jan Herl in šesti, edini slovenski finalist, Anže Lanišek. Ne vem, če zdaj gledam na treninge, pa to, kakšne imam jaz občutke, bi rekel, solidno, tako da sem kar zadovoljen s temo, da sem s takimi skoki v bistvu zraven in jutro je še en dan. V kvalifikacijah je padel Domen Prevc, na srečo brez posledic, Žak Mogel, Timi Zajc in Lovro Kos niso prišli v finale. Zmago pa je žensko sezono suvereno otvorila Nika Prevc, tekmice je ugnala za debelih 20 točk. Jaz sem danes zelo srečen, da mi je pred prvo tekmo posamično uspelo ohraniti pritisk in da sem pokazala dva zelo dobra skoka, kljub temu, da se mi je v poskusnem privetila manjša napaka. Družbo na zmagovalnem modru sta Prevčevi delali Nemki Katarina Schmidt in Selina Freitag. Nika Vodan je bila 19. Taja Bodlaj 30. Ema Klinec je bila diskvalificirana. Jutri bosta v Lillehammerju na sporedu še drugi posamični preizkušnji letošnje predolimpijske sezone. Premierni slalom za ženske v Gurglu je osvojila Mikaela Šifrin, ki je s tem prišla že do svoje 99. zmage v svetovnem pokalu. Od petih Slovenk na startu sta točke osvojili dve. Z prizorišča Nina Smole. Zmaga Mikaele Šifrin ni presenečenje, Američanka pa je zdaj povsem blizu še enemu prelomnemu trenutku. Priložnost za stoto zmago v karieri bo že prihodnji konec tedna v Killingtonu. Bolj presenetljiv je preostanek zmagovalnega odra. Prvič sta na njem namreč stali Lara Kulturi in Kamil Rast. Do prvih točk v sezoni je prišla tudi Andreja Slokar na 12. mestu, ki sicer pravi, da je prikazano danes še daleč od njenega pravega smučanja, ji pa novo prizorišče v svetovnem pokalu ustreza. Ja, moram priznati, da mi je prizorišče res všeč. No. Zanimivo je, ker okoli sebe nimaš popolnoma nič. Mislim, tako je vseeno tudi mi treniramo na ledenikih, ne? Sam imaš smere zraven, stup roh in približno veš, ki si. Tukaj se sploh ne moreš orientirati po neč in meni mi je všeč. No. Tudi všeč mi je, ker so nova prizorišča. Sicer jaz v svetovnem pokali sem, mislim, da li dve let in pol, tako da ne li, da sem sita v onih prejšnjih prizorišč, ma je vsakič lepo, kar reš kam na novo. No. V finalu je od Slovenk smučala tudi Neja Dvornik in osvojila 19. mesto. Jutri bo v Gurglu še moški slalom. Namiznoteniški igralec Darko Jorgič je na zaključnem turnirju najboljše 16-terice v Fukuoki v polfinalu izgubil s prvim igralcem sveta, Kitajcem Wang Chuqinom, ki je bil boljši 4-1 v nizih. Sem vesel, da sem po dolgem času odigral mogoče eden najboljših turnirjev do zdaj. Če štejemo top 16, mislim, da je to eden še turnirjev, ki sem ga res odigral vrhunsko. 26-letnik je sicer osvojil pomembne točke za svetovno lestvico, na kateri je bil pred začetkom turnirja na 16. mestu. Nogomet: v Celju so lanski prvaki v sosedskem obračunu na lestvici premagali Koprčane, ki so jih ujeli po točkah in vsaj do jutri skočili na drugo mesto lestvice. Edini gol za končnih 1-0 je dosegel v prvem polčasu Ivan Brnič. Zmaga Celja bi lahko bila še višja, se je po tekmi strinjal tudi celjski branilec Žan Karničnik. Ja, res, imeli smo situacijo, da bi lahko tekmo nekako mirnejše pripeljali v ta zaključni del. Konec koncev najbolj pomembno na te tekme, da nismo prejeli zadetka, kar je pač naš tudi cilj zdaj po nekem daljšem obdobju. Na koncu, če verjetno potegnemo črto, smo bili mi tisti, ki smo nekako narekovali tempo, imeli več teh priložnosti in konec koncev tudi zaslužno zmagali. V drugi tekmi so Domžalčani z 2-1 premagali Nafto in se na lestvici dvignili z dna, saj imajo točko več od današnjih tekmecev. Trener Domžal Dejan Dončić: vsaka zmaga super. Jaz sem rekel, danes so si fantje so si zaslužili, res so dali vse o tome moči, kar so imeli. Mogoče v njih par minut, ko smo prijeli na 1-1, takrat je bilo malo vse vesel, drugače pa mislim, da kapo dol vsem igralcem. V finalu Davisovega pokala v Malagi v Španiji se bosta pomerili Italija in Nizozemska. Obe reprezentanci sta napredovali z 2-0, saj dvoboja dvojic nista bila odigrana. Italijani so prvo točko proti lanskim finalistom Avstralcem dobili po zaslugi Matteo Berrettinija, zmago Italije pa je na to potrdil prvi igralec sveta Jannik Sinner. Ob tem še to, da bo Srb Novak Djokovic od zdaj naprej treniral pod taktirko Škota Andyja Murraya.
Rokometaši Krke so v prvi tekmi tretjega kroga evropskega pokala v Poreču zmagali s 23-21, Rašov, Vukić, Stanojević so dosegli po 5 golov, jutri bosta igrala še Celje na Norveškem in Ormož v Estoniji. Odbojka v domačem prvenstvu sta se v 10. krogu pomerila ACH Voli in Salonit, v derbiju kroga so v Tivoliju gladko s 3-0 zmagali Ljubljančani. Seti so se končali na 18, 15 in 17. Že jutri pa lahko prečasno dobimo novega starega prvaka v Formuli 1. V Las Vegasu je bil v kvalifikacijah sicer najhitrejši Britanec George Russell. Kandidata za naslov, branilec lovorike Max Verstappen in Lando Norris sta končala na 5. in 6. mestu. Nizozemec lahko potrdi četrti naslov prvaka, a mora ugnati Britanca. Dirka se bo sicer začela ob 7. zjutraj po slovenskem času. In še reli, na zadnji postaji po japonski, je v vodstvu ostal Estonec od Tenak. Terry Novil, vodilni v seštevku sezone, je po petkovih tehničnih težavah napredoval na 7. mesto in je povsem blizu osvojitvi naslova svetovnega prvaka, sploh prvega za Belgijo. Poslušali ste oddajo Zrcalo dneva. Pripravila in vodila jo je Katja Kotnik, tonski mojster Matija Narobe.